Boštjan, povej nam, zakaj bi morali najini gledalci in gledalke gledati najino oddajo Moja dogodivščina? Seveda, zakaj? Zato, ker verjetno ste kakšni namensko to oddajo gledali, nekateri ste pa naključno prišli na to oddajo. In ta oddaja je odlična, ker je nekako križišče, ki vas nagovarja, da pojdite v naravo. Se pravi, ta trenutek ugasnete televizijo in pojdite v naravo. Zato je ta oddaja odlična. Smernica, kaži pot. Super, hvala lepa. Dobrodošli v novi oddaji Moja dogodivščina. Danes je z nami Boštjan Burger, informatik in geograf ter vidni ustvarjalec pokrajinskih, arhitekturnih in ambientalnih fotografskih zapisov. S svojim dokumentiranjem omogoča raziskovalno, šolsko in poljudno rabo fotografij. Boštjan, dobrodošel k meni v studio. Živijo, pozdravljam. Prebrala sem nekaj povedi o tebi, ampak ko sva se pogovarjala in pripravljala na oddajo, sem ugotovila, da si preveč zanimiva oseba, da bi te tako ukalupila v nekaj povedi. A se lahko sam predstaviš, kaj vse delaš? Ja, zdaj to povedano je tako zelo po nekih linijah, ne. V bistvu še sam sebe ne znam opisati, kaj sem, ker me zanima vse, kar je na tem svetu. Ne samo narava, tudi tehnologija, družba, politični odnosi. Tako da, pač jaz mislim, da sem radoveden človek, ne, ki raziskuje, se potepa po svetu. Tako da jaz mislim, da me je zelo težko z neko, tako kot je bilo v uvodu povedano, zelo težko me tako suhoparno nekako postaviti v nek kalup, ne, ker definitivno nisem v kalupu, niti moj način življenja ni v nekem kalupu, ne. Tako se vedno spomnim na tisto pesem od Bee Geesov, ne, pa ne mislim, ne slabega, ampak tako rečem, ne, gre ta pesem Ordinary people are living ordinary lives, ne. Jaz pa pravim, ne, jaz pa nočem biti ordinary people, ne. Vse delaš drugače potem kot večina ljudi. Že včasih malo iz trme, samo zato, da nisem tako kot ostali. Samo zato, da je narobe, jaz tudi pogosto tako ravnam. Jaz te poznam po portalu burger.si oziroma mojaslovenija.si. Si moj ključen vir za raziskovanje jezer, slapov. Daj nam po domače povej, kakšne informacije dobimo tam. Ker jaz grem običajno pogled za posamezni slap, opis, kako se pride do tja, ali pa koliko metrov šteje, ampak ni to samo to. Povej nam več po domače, kaj lahko obiskovalci, uporabniki portala, kako ga lahko uporabijo, v čem vse pride prav. Ja, zdaj tako, celotna zgodba na burger.si za Moja Slovenija se je začela res prav z slapovi. In to ideja je bila še pred časom interneta, ne. Prav še pred letom 92, sem že nekako pripravljal gradivo, ker sem takrat, ko je bila še Jugoslavija, se pravi konec 80-ih, začetek 90-ih, ne, se je nekaj šušljalo v nekem novem mediju in to je internet, ne. In sem razmišljal, kako bi jaz predstavil Slovenijo, pa ne tako, kot so ostale države, ker v bistvu vsaka država so se nekako podobne, mesta so si več ali manj podobna, način, vsi imamo gradove, cerkve, narava je povsod čudovita, samo odvisno je, kako jo gledaš, ne, tudi neka puščava je lahko čudovita, ne, ni samo neko zelenje, pa slapovi, pa jezera, ne, ampak sprav vsaka država je po svoje lepa, čudovita, ne, ampak zdaj, kako pa predstaviti Slovenijo, ne, malo na nenavaden način. Vedel sem, da pač nismo Norveška s temi norimi slapovi, ne, nismo Finska s temi norimi jezeri, a ne, ampak dajmo malo provocirati, ne, ker ljudje posebno si ne predstavljajo, koliko je slapov v Sloveniji. Poznajo te glavne, recimo Savica, ne, ki jo France Prešeren opeva celo v enem svojem bolj žgečljivem besedilu, ne, pa da bom tukaj pred televizijo povedal katerem, ampak je od Franceta Prešerna, ne. Potem Peričnik je zelo znan, ne, recimo Žeboka, ne, ko je polhanje bolj mogočnih, ne, pri nas, pa je že manj znan, ne. Potem pa že izgubi znanje splošno o slapovih, ne. In sem rekel takrat, se pravi, to je že res 35 plus let, pa dajmo mi to na ta nov medij
spraviti Slovenijo in se je projekt imenoval, pač, ker sem rekel, moram uporabljati nek univerzalni jezik. Jaz angleško ne znam, ampak znam pa govoriti univerzalni jezik, ki je slučajno angleščina. Tako da, ko potuješ po svetu, ugotoviš, da angleščina ni angleščina, ampak je dejansko univerzalni jezik in sem potem začel to, sem poimenoval v tem univerzalnem jeziku Slovenija Land of Waterfalls. Se je začel ta projekt, Slovenija dežela slapov in seveda imel sem kar nekaj že podlage raziskovalne, se pravi, da sem vsak slap preveril tehnično, se pravi, sem ga premeril, vodotok, višina, kje se nahaja. Že takrat sem uporabljal tehnologijo, se pravi GIS-e, geografski informacijski sistemi. Se pravi, da sem si vzel neko plastnico, kjer so bili vodotoki, potem sem si vzel plastnico, se pravi sloj, se po domače temu reče, kjer so nagibi, se pravi digitalni model reliefa. In sem to združil in tam, kjer je bil naklon več kot 45 stopinj, to je 100%, če gremo v neke ceste, tam je zelo velika verjetnost, da bo dejansko tam slab. In to jaz skupaj dam in sem rekel, wow, ogromno, to je teh točk bo več kot 500 v Sloveniji. Povprečen Slovenci pa takrat poznal mogoče 5 slapov, 10 maksimalno. Še jaz nisem prav veliko poznal. Mogoče sem jih 100, recimo, s tem sem začel, no potem sem začel pa intenzivno raziskovati. In sem to delal predvsem tehnično, no, ampak potem proti koncu 90-ih so se začele množiti spletne strani, ogromno spletnih strani, tudi o slapovih, recimo, vse mogočem, in jaz sem rekel, zakaj pa ne bi začel snov podajati tako, da bo dostopno tistim, ki pa ne morejo iti v živo v naravo. Se pravi, neke vrste dostopnost. Se pravi, da dam priložnost ljudem z omejenim gibanjem, da lahko naravo podoživijo. Zdaj pa, katero tehnologijo uporabiti? Besedilo, klasika. To so knjige, fotografije je zopet klasika. Video je tudi klasika. Tako imenovani immersive experience, se pravi izkušnja, v katero se potopiš. In takrat pač sem delal tudi z CAD sistemi, se pravi, to je pri arhitekturi za tridimenzionalno oblikovanje. In je ravno ven prišla en tak ideja, da bi se iz panorama bi se projecirala na nek valj, ali pa pozneje potem tudi na sfero in postane interaktivna. Se pravi, se opazovalec postavi v središče te panorame in lahko raziskuje okolico. Da imaš 360 stopinj. Okoli in okoli sebe. Tako. In to so bili začetki. Zdaj jaz govorim leto, recimo 94, 95, da so bili res začetki. Takrat še ni bilo sferičnih, ampak moj prvi program, ko sem ga napisal sam, ko še ni bilo teh projekcij, je bilo tako, da sem panoramo imel, in sem samo premikal levo, pa desno, pa gor, pa dol. Ampak ni bilo pa tistega, projekcije ni bilo še. No, potem so to naredili drugi mojstri, ki so še bolj obvladali, oziroma nisem imel toliko časa se s tem programiranjem pa več ukvarjati, sem bil že kar s tem zadovoljen, kot sem potem uporabljal pa komercialne programe, oziroma programe, ki so jih kolegi pisali. Tako da sem bil, kar se tiče razvoja virtual reality, lahko rečem, sem bil vedno pri koritu. Se pravi, takoj na začetku zraven pri teh takoj, se pravi, danes, ko govorimo v Sloveniji o virtual reality, oziroma v navidezni realnosti, ker resničnost pa realnost so dva različna pojma. Včasih rečejo, virtualna resničnost ne more biti, virtualna realnost je bolj pravilno, virtual reality, realnost. Ker resničnost je vedno resnična, tudi če je realna. No, v glavnem, mi sem bil vedno pri koritu s temi tehnologijami in sem sledil razvoju. Tako da tam nekako po letu 98-99 so pa postale tehnologije že dejansko toliko zrele, tudi še pred očali. Ta so se pojavila šele leta 2010, bolj konkretna. Ideje so bile že stare, že 60 let, ampak ko se je pojavil Oculus, pa to šele 20 let potem, ko sem jaz to začel delati. Ampak na računalniku je že bila ta izkušnja, se pravi, da ni samo besedilo, iskanje informacij, kako iti, ampak tudi predvsem izkušnja za tiste, ki ne morejo iti
dejansko. Ne. Torej, ko pridemo na portal, Ja. kaj je naša izkušnja, če lahko tako po domače poveš? Kaj vidimo? Se pravi, izbereš recimo lahko en slab in vidiš potem to panoramo vse okoli, Zdaj takole kaj je. vse dobimo? Spletna stran v bistvu je bolj spletna aplikacija. Okej. Izgleda danes zelo arhaično, ampak to je namensko, ker ohranjam nek retro videz, predvsem zato, ker tudi delam z muzeji, ne, pa tudi po izobrazbi sem delal tudi podiplomsko arheolog, ne, tega ne vem, če si vedela. Pač sem se specializiral za arheologijo, za daljinsko zaznavanje arheoloških najdišč. Ne. No in v bistvu nekdo lahko uporablja pač to aplikacijo, ne da si je nalaga dol z interneta, ampak v bistvu navidezno deluje kot spletna stran, čeprav je aplikacija, ki je pač v kodi HTML-ja, ker zdaj pač sem že zelo tehničen tukaj. Da ne bova šla v podrobnosti. Tako, ne, ker nima smisla tukaj to, ampak ja, deluje kot spletna aplikacija, ne, preko katere pač, kot sem že omenil, ljudje lahko doživljajo neko izkušnjo in jih obenem tudi pripravi na resnično izkušnjo narave. Ne, da jih prepriča, da se spokajo ven iz teh mest, iz hiš, izpred televizije, ne, ker jaz vedno pravim, ne, to izklopite te svoje telefone, ekrane, čeprav sem informatik, imam spletno stran, ki je izredno obiskana, ampak dajte ugasniti to spletno stran. Poiščite samo informacije, ali pa da vas navdušim, potem pa pojdite v naravo, ne, ker nisem zagovornik, jaz sem bolj zagovornik vedno bolj analognih zadev, ne, vedno bolj bežim iz digitalnega ven. Ne. Super. Boštjan, vzela si bova kratko pavzico. Po najnem odmoru se vrneva s še več informacijami o portalu, o tem, kako greste lahko v naravo in še več drugih stvari. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Z mano je danes Boštjan Burger, o katerem govoriva o tvojem ustvarjanju na več nivojih, več dimenzijah, nekako tako jaz dojemam. Statistika portala je izjemna. Več kot 100.000 lokacij, skoraj 1,5 milijona kilometrov poti, več kot 3 milijone metrov vzponov, poprečno 14 do 16 ur dela na dan, tudi sobote, tudi nedelje. A sem še kaj spustila? Kako metriko? Verjetno. Kako vzdržuješ to 35 let tak tempo? Kaj te žene? Ja, zato, ker je zanimivo, ker je vsak dan zanimiv, ne. Če je delo dolgočasno, se utrudiš, če pa delo zanimivo, pa ko mi čakaš, da boš naslednji dan spet kaj novega začel delati. Tako da je ta stamina skozi se ohranja, ne. Se pravi, očitno mi zadnjih 35 let ni bilo dolgčas, ne. Tako da to je to, ne. Zanimivost mora biti, da človek nekaj dela tako. To se res vidi, da delaš z neko, lahko bi rekli, z dušo, srcem, ampak kot bi bilo to resnično tvoje poslanstvo, ne? Potem res ne jemljaš tega kot neko delo, kot neko obveznost, ampak komaj čakaš, da se vrneš. Ja. To lahko kot neko modro življenjsko, lahko to vzamemo, ne? Pa rečemo ti mogoče celo malo domišljavo poslanstvo, ne? Narediš nek cilj, ki bi ga rad uresničil, ne? In potem ga začneš uresničevati, ne, in gotoviš, da to se vedno bolj širi, vedno več je, ne, tega. Koliko let še rabiš, da uresničiš svoje poslanstvo? Še... Par življenj? Če bi mi dali, ja, nekaj 100 življenj mogoče, ne. Pa bi uspel. Ja, to je ogromno, ne. Slovenija, recimo že samo Slovenija, ki ima 20.000 kvadratnih kilometrov, ne, če pogledamo vse te naravne znamenitosti, kulturne znamenitosti, ne, kako so to skrčene v en majhen prostor, ne, pa zdaj to primerjamo z neko drugo državo, ne, recimo, ne vem, Avstralijo, recimo Avstralija, ne. Avstralija je kontinent, ne, se pravi država, ki je sestavljena iz 5 ali 6 držav pa teritorijev, ki so večji od Francije pa Poljske skupaj, ogromna zadeva, ne. Ampak če primerjamo Slovenijo z Avstralijo, ne, jaz mislim, da imamo, kar se teh pač pomembnih naravnih znamenitosti pa kulturnih
se kar primerjamo z njimi po velikosti. Ne? Se pravi, ni samo v velikosti, ampak tudi v kvaliteti tega, kaj je v nekem območju. Ne? Slovenija je, in jaz, čeprav že toliko let raziskujem Slovenijo, dobro, ne samo Slovenijo, tudi druge države, ne? Ampak jaz mislim, da je še ogromno zapovedati, raziskati, dokumentirati, res nekaj življenj mogoče. Ko ravno govoriva o Sloveniji, pa se dajva tukaj malo zadržati. Kaj ti je najljubše v Sloveniji? Do zdaj res je veliko raziskav. Kje ti je najljubše? Ali pa par teh točk, morda Slapov, ali pa tudi kakšno kulturno znamenitost ali pa kaj drugega. Kaj ti je najbolj pri srcu? Zdaj, kje je moja najljubša točka? Ne bom povedal. Okay. Pošteno, pošteno. Ne bom povedal, ker ne bi rad, da bi preveč ljudi tja hodil. A je ful znano ali je manj malo znano? Je poznana, ampak ni toliko poznana. Bi temu po univerzalnem jeziku rekli off the beaten tracks. Tako, ampak je super stvar tam. Moja priljubljena točka drugače so na splošno jame. Ker sem tudi jamar. Lahko se pohvalim, da sem tudi prvi, ki je naredil kakršnokoli vizualizacijo, to, kar je na spletni strani, ki se lahko sprehajate po jamah, prav, kot da bi bil res tam. Tako da sem tudi po svetu predaval na to temo, kako osvetljevati jame, velike jamske prostore, ampak to je zdaj tehnika, o tem ne bomo zdajle. Se pravi, jame so mi zelo ljube, ker pač smo kraška dežela, definitivno smo matična država za Kras, tudi terminologija je kraška, po celem svetu je slovenska. Potem Kras, kot pokrajina, mislim Kras kot z veliko K, ne kot pojav, ampak kot pokrajina Kras, mi izredno simpatičen, zlasti, ko mi ni treba avta voziti, ker si lahko privoščim tudi kaj zdravilnega za popiti. Potem zelo rad imam tudi Dolenjsko, pa Kočevski konec. Kočevski konec je za mene tudi izredno, ko bi rekel, še tista primarna Slovenija. Ni toliko turističen in ker mislim, da danes je to kar en tak prednost. Ker recimo turistične destinacije, vsako načrtuje pot v Slovenijo, je klasika, 24 ur, pride v Ljubljano, skok na Bled, Bohinj, pa mogoče še Postojnska jama in smo videli Slovenijo. Morda Piran? Piran še tudi, ja. Ampak to je to, ne. Medtem ko pa imamo pa res tisto, res Slovenijo, ko je, ne bom rekel, da je divja, ampak je še, tudi če gledamo z velikega turizma, ima velik potencial, ker nima Sovna, ker ima veliko skritega noter, recimo Kočevsko je fantastično, jaz govorim o Kočevskem celotnem območju, to mislim praktično od Novega mesta do Kočeva, cel ta območje, potem krasno je Kozjansko, krasni slapovi so noter, skriti, Na Kozjanskem? Ok, to še malo čaka. Blizu so slapovi. Bohrski slapovi. Tako. 2 sem od 4 obiskala. No, pa tudi sem najdel tudi na severni strani manjše slapove. Tako da ja, no, je pa tako tudi zanimivo, da ko sem jaz začel spletno stran delati, so ljudje bili včasih, nas pa še ni tukaj noter, so me kar poklicali, a bi to še to dokumentiral, ko se ve, dajte mi informacije in tako sem tudi do Kozjanskega prišel, in krasen, čudovito, se pravi, to so, imamo tukaj potencijala še, po mojem imamo izkoriščenega, kar se tiče narave, 1%. Zdaj se hecno sliši, ampak imamo ogromno potencijala, ki je neznan. Res je veliko, jaz ko jo raziskujem skozi prizmo jezer, pa zdaj zadnja leta slapov, že tukaj vidim, koliko sem že videla, pa koliko me še čaka. Torej, ko raziskujemo, ko iščemo, res najdemo zelo veliko stvari. Pa ko primerjamo z Avstralijo, ki je neprimerljivo večja po površini, je verjetno tam tudi težje raziskovati. Tako da, Kozjansko vidiš, evo. Ja, res je tako, Slovenija, vsaka ta regija ali pa pokrajina ima neke svoje lastnosti. Jaz sem v zadnjem času odkrila Belo krajino in mi je zelo blizu, ima tudi slapove, par jezer tudi in tako. In je res, tukaj Slovenija ima to prednost, ko je
ne moramo nehati raziskovati, ker je toliko stvari. Midva si bova vzela ponovno en kratek odmor, vrneva se kmalu nazaj, ko bova govorila tudi o kakšnih zgodbah s terena, tudi morda ne samo iz Slovenije, da malo vidimo, kaj nas lahko se čaka, če smo radovedni, kot je rekel Boštjan. Prideva kmalu nazaj. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Z nami danes Boštjan Burger. Evo, še zadnjič imava še en del naju čaka in me zanima, res me zanima, kakšne zgodbe s terena, kakor te poslušamo, zagotovo imaš mnogo enih zanimivih zgodb, situacij, ko si raziskoval svet. Povej nam kakšno. Ja, zgodb je ogromno, veliko, tako da bi lahko naredila še po moje 10 ali pa 20 oddaj, samo z teh zgodbic. Pa da ne bom preveč dolg, mogoče zanimiva. Bil sem v Kanadi, najprej sem bil povabljen, da sem predaval v Quebecu, sem bil predavatelj na konferenci Virtual Reality Professionals, kjer sem predaval pač ravno to, kako te jame osvetljujem, kar sem že prej omenil. No, ampak seveda vedno izkoristim potem tudi s terenskim delom, ker je moje delo je tudi, kot sem prej omenil, za ljudi z omejenim gibanjem, moje delo se zelo veliko uporablja tudi v šolstvu, v izobraževanju. Še posebej zdaj, ko je bila korona, je bilo ogromno mojih vsebin v teh učnih vsebinah. No in ko sem izkoristil takrat tudi pot v New Brunswick, to se pravi te obmorske province, v Fundijski zaliv, Bay of Fundy. Zakaj? Ker tam je največja plimska amplituda na svetu, 19-metrovska. 19 metrov? Ja, zdaj predstavljate 19 metrov gor, pa 19 metrov dol. To je fascinantno in se tudi je potem abrezija, sprav delovanje valov na obalo je neverjetno. Krasne skulpture so, V glavnem tam sem bil, Ampak zdaj ne bom povedal te dogodivščine, kako sem raziskoval ta zaliv, ampak bolj dogodivščina, tam sem si namreč najel hiško, kar celo hiško sem si najel, lepo, predstavljal si Jadransko morje, pa Fundijski zaliv, malenkost manjši je. In jaz si najamem hiško, kot da paralele vlečem, recimo v Piranu. In potem sem vse dol do Ulcinja ali pa do Dubrovnika sem pa raziskoval. Tako, to. Velik del. Velik del, ja. No in hiško, ampak vedno sem se vsak dan sem se pa vračal to hiško nazaj. No in vidim jaz ob tej hiški, da raste rabarbara. To je tisto, ko mi delamo marmelade, pa kompote. Pa sokove zelene. Ja, in bila je pač lastnica, pri kateri sem to imel, izredno prijazna gospa, celo mojih let je bila, izredno prijazna in sem rekel, zakaj vi te rabarbare nič ne uporabljate? Pa če ti plevel, to pa brez veze nekaj. To hišo sem jaz dobila od svojega starega strica, ki je bil iz Škotske, pa je kraste to, ne vemo, kaj bi s tem. Rekel, to bom jaz jutri zvečer, pridite pa bom pokazal, kaj jaz iz tega naredim. Jaz sem tudi po izobrazbi malo kuharja. V bistvu imam celo uradno srednjo gostinsko šolo poleg gimnazije. Ampak to je zelo dolga zgodba, ko nam razlagal, ko sem do tega prišel. In sem pripravil kompot, pa eno tako preprosto pito iz rabarbare. In sem povabil to gospo, pa njenega moža, pa hčere tudi. In oni pridejo k meni, čudovita, super zadeva. Ja, no, to sem iz vašega plavela naredil, iz rabarbare. No, v glavnem, za to zgodbo, kaj poanta te zgodbe, jaz sem pač to raziskoval, pridem že domov, ni bilo mesec, mi ona pošle. Ja, to je super ideja, mi to zdaj že tržimo, so že biznis začeli delati s te rabarbare. Zelo tako, samo idejco sem jim dal in oni zdaj delajo biznis iz te rabarbare. V New Brunswicku. To je taka zanimiva zgodbica, postranska, poleg mojega raziskovanja. Kaj pa ti je ta najbolj ostalo v spominu, če gledava naravo iz tistega dela? Zdaj tako, pri nas v družini hodimo tele dolge poti delamo. GR10, se pravi GR10, ki sem ga lansko let prehodil, to je 1000 kilometrov hoje, GR20, to je čez Korziko recimo, zdaj moja hči ta trenutek je solo čez Arctic Trail, čez Grenlandijo hodi,
ko po oddaji bom preveril, kje je tisti trenutek. Ne. V glavnem, zdaj sem si že preveč miselno vskočil te trejle. Narava, pa tam. Ja, no in zdaj ti trejli, tam je tudi ta Trail of Fundy. Se pa pot ob Fundijskem zalivu, in to sem tudi prehodil v tem času, ko sem tam bil, normalno, ker sem raziskal teren, nisem se sam za avtomobilom vozil. No in ta narava tam mi je bilo zelo všeč, ker je tudi teh starih mestec, ki so pa nabirajo oziroma lovijo jastoge. No in tam sem si za drobiž privoščil vsak dan tudi večerjo z jastogi. In to vem, ko sem prišel tja, pred mano so me odprli in tudi tak. Tudi ne samo potovalni, ampak tudi kulinarični, ker kulinarika je zelo pomembna tudi pri potovanju, da dobro ješ, da dobro papcaš. Tega pa nimamo pri nas v Sloveniji. Imamo. Iz morja na mizo jastog. Jastog ne, ampak imamo pa kulinarično, pa imamo. To imamo vrhunsko, vedno. Če kje dobro na svetu jejo, ni Italija, ampak je Slovenija, 100%. Naša hrana, mi jemo tako dobro, ampak se ne zavedamo tega. Zelo kakovostno hrano ima. Tako, izredno kvalitetno, dobro hrano, normalno, vsi smo nekako na enem križišču vseh teh civilizacij, če lahko temu rečemo, ne bom rekel, kje ne. Ja, vseh smo ena taka mešanica. Tako, in dobro jemo. Ampak moramo znati dobro jesti. Mislim, da imamo pri nas v Sloveniji tudi to neko navado vrtičkanja, da ima vsaka hiša svoj vrt. Posebnost je. Posebnost. Zdaj sem, ni 2 tedna, ker sem prišel iz Avstralije, recimo, pa sem celo prepotoval, pa imajo ugodno klimo, ena hiša ni imela vrtička. Prav bolite, ko vidiš, kakšne imajo limone, recimo, ker rastejo, kar dol padajo, tudi tega niti pobirajo. Nimajo te navade. Enostavno nimajo te kulture tega vrtičkanja. Ampak to je dobra kultura, mi vemo, kaj jemo. Ja, sigurno. Iz vrta do... Ne zato, ko bi mogli, ker smo revni, ker življenjski standard Slovencev sigurno višji od Avstralcev, to je definitivno. Mi to ne delamo zato, ker bomo, da bi preživeli, ampak ker je taka kultura. Kaj te pa iz Avstralije najbolj ostalo v spominu, si rekel, da si bil nedavno? To je bilo ogromno, je bilo mogoče Kakadu park, gor na severu, Darwina vzhodno. To je recimo, ko pogledaš na zemljevidu, je to majhna pitica, ampak na koncu Kakadu park je po površini točno toliko velik kot cela Slovenija. Mogoče ima 19.900 kvadratnih kilometrov, Slovenija mogoče malenkost večja. Super stvar. V čem? Eno dogodivščino. Ja, predvsem, dobro, da ne omenjam raznih krokodilov, ampak recimo ta kultura, zgodovina teh, ker ne smem reči aboriginov, ker to je žaljivo, ampak prvotnih prebivalcev Avstralije, izredno bogata kultura, že takrat so vedeli, kaj je to trajnostni razvoj, ker naša civilizacija, mi izkoriščamo zemljo. In si domišljamo, da smo bolj napredni v nekaterih drugih, ki so mogoče nagi, koliko hodijo. Jaz pa pravim, da ni res. Oni so samo v nekem trenutku najdeli trajnostni razvoj. In jaz mislim, da so bolj razviti kot mi, ker so že takrat vedeli, da morajo toliko izkoriščati, da ne škodujejo drugim. Pa tudi to, ko rečeš izkoriščati, oni pa verjetno še kakšni drugi staroselci drugod po svetu znajo res živeti z naravo. Mi jo izkoriščamo, kot praviš, oni znajo pa res živeti tako, da ne škodujejo naravi, vzamejo tisto, kar potrebujejo in vrnejo naravi tudi nazaj, pač na neke druge načine. Boštjan, za zaključek povej, zelo veliko ustvarjaš, kot si rekel, že 35 let, pa verjetno še 35 vsaj let boš ustvarjal. Trkam. Sigurno. Upam, če bo to ni les, a je les, je. Namen je važen. Kaj bi rekel, kaj je namen ali pa kaj bi želel našim gledalcem in gledalkam predati? Kakšno ne poslanstvo, ampak kakšno sporočilo bi želel skozi to ustvarjanje, kaj bi želel s tem drugim predati? Ker vedno delamo ne samo zase, ampak če je to javno objavljeno, je na nek način tudi za druge. Kaj želiš nam dati vsem, ki
uporabljamo tvoj portal? Ja, moje sporočilo je tako, ne, da mogoče sem informatik, računalničar, sem tudi geograf, ne, ampak apeliram na ljudi, ne, dajte ugasniti te mašine, ne, dajte telefone pustiti nekje doma, pa ne s telefonom iti. In pejte res v naravo in uživite to naravo, ko jo imamo. Verjetno so šteti desetletja ali pa mogoče stoletja, da bomo to naravo še lahko uživali, dajmo jo zdaj uživati, ne jo izkoriščati, ne. In moja spletna stran vas nagovarja, ne da jo uporabljate, da ste na njo prilimani, ne, razen za tiste, ki ne morete hoditi okoli, ne, se pravi, ker je tudi namen za ljudi z omejenim gibanjem, ampak tisti, ki pa imate možnost iti v naravo, ugasnite to spletno stran, ugasnite računalnik, pa pejte dejansko v naravo, pa uživite. Ne iti v nakupovalne centre, pejte na Šmarno gor, pejte na Pohorje, pejte nekje ob Kolpi se sprehajati, sam pejte v naravo, res. To vam bo podaljšalo življenje. No. Čudovito sporočilo. Hvala, Boštjan, da si bil danes moj gost. Hvala vam, drage gledalke in dragi gledalci, da ste bili danes z nama. Kot je rekel Boštjan, ugasnite sedaj ekrane in pojdite v naravo. Se vidite.